Ti, Franci, to je pa gotovo tiš ženski narkomanček. Sem se mi zdi, da je pa malo precej vzela. Sem ti rekel, da jo bo Rex zavohal in da naj bo naravno sem prevlekel. Rex voham omele. Ne vem, Franci, kaj pa če sončni mrk gleda? Pa kar blizu čal, to no dober. Sončni mrk, Janez. Sončni mrk, miš, da so ga prestavili, ali kaj? Meni se zdi, da bo tebi zdaj le malo pamet mrkljna. Ne vidiš, je okolj pala? Je prav, Franci. Prav je treba pa v bolnico pele, če je tako čez krujekov. V bolnico. Podalo, Plesovo. Miš, da si tako pameten. Sem zdaj le jaz povedal, kaj bo treba. Zdaj le bo treba... V bolnico jo bo treba pelati. Franci, promaš, ti tako pameten, jaz se tega gotov ne bi spomnil, kar v bolnico jo bo pelala. Alo. Ajde, gremo, Janez. Franci, jo bo me skozi v bolnice tako ne vikla. No vem še, veš, kaj je težka. Če bi tole za osebno fotografijo slikal, bi samo nos not prišel. Franci, aj bo res treba v bolnico pelati. Jaz ne vem, kako šlo, ker tebi republiška vozniško zela, jaz pa niti ne znam voze, tako, čeprav se zmeri izložili in da bavo te vozo in tudi zaradi tega se mi zdi, da kak je kad v depresijo padam. Jaz. Pa... Na, boš šrcnije pro depresiji. Ja bom probal, a pomaga, pomaga Franci. Mendenuca. Bom kar enge... Naš mrejo kar deluje, se kar boljš počuden, kar boljše, še malo. Hm? Noca pro depresiji in pro glistan, lih tako, veš? Dobro je, sem imam še ne dve gliste, veš, bom še malo. Veš kaj, zdaj pa nehej, ali ne smo pa še sem popivati, ne zdaj cajt za popivanje. Zdaj moramo to staro babo v bolnico spraviti, odpr pretlaženk. Franci, da ne razumeril sem, ti moram povedati, da sva peš prišla. Janez! Dej enkrat, nehaj s tem tvojim debilnostem! Posluš me dobro zdaj. Se ti sploh zavedaš, da mi dva nemamo avtomobila? Jo, Franci, koliko si ni pameten, pa, to smo res dobro pogledali, res. To si pa s njemem kul spomnil, da nimamo avto, jaz pa res pravim in povedal. Ja, viš kaj, da to, da prtlaženka nimava, sem se jaz takoj spomnil, ja. Sem, da pa avto nimava, pa nic ne vedel. Ja. Sem, kaj šmo pa zdaj pol, kaj ja, kaj, rešilca pa pič! A rešilca? Ja! Rešilc! In zasejem dobro voljo medlju. Stop! Nehaj s takim debilnostem! Spozabil na mobitel mogoče? Mam sevo, Franci, sem, se veš, da prepovedana mobilna telefonija v prometu po členu 142, če se pa razpomnim. Kaj pa, če bo kakšen... Mislim, rešilcu telegram pošljava. Telegram, bedak, diot! Ka na veš, da nemamo odobrenih javnih sredstv za pošiljanje telegramov! Podalo! Očakaj, bom gospo vprašal. Gospa, če ste mi sposobna odgovoriti, mi prosim odgovorite. Imate kakšen avto ali pa traktor? Kakol, gospa, kakol, pa kakšen drug komunikacijsko sredstvo, ali to kolo, ali skiro, ali rolka, ali pa internet je zelo modern danes. Kakol, gospa, kakol, se ni problem, kakol, če bi se dal. Zdaj te vam pa dost, kakšen internet, si ti čist znaro, ti nisi normalen. Janez, tega ne bi bilo pa treba ostaviti. Ustavljamo, ali? Ustavlj ga! Ja, Franci, bom, pozvod, tak te malo zaustavlj, ali? Janez! Janez! Babo! Kaj je moja kapa? Tak ti kapa, ki je pustil... Drugi kapa! Akcija!